Svetnikom na ti. Razmišljanje Gregorja Čušina. Ljubi moj sveti Tomaž Mor. V današnjih časih, ko ne opazimo več obračanja plaščev po vetru, ker plašče nosijo le stare mame, politiki v parlamentu pa so pogosto oblečeni slabše kot jaz, ko se napotim sekat drva. V današnjih časih, ko nekateri strankarsko pripadnost menjajo pogosteje kot nogavice in spodnice. V današnjih časih, ko sta prepričanje in usmeritev na razpolago najboljšemu ponudniku. V današnjih časih, ko se o veri in vernih v politiki ne govori, razen kadar je le te in take treba spraviti v kakšen predalček, šraje pa vreče iz predala, je tvoj zgled, ljubi moj sveti Tomaž Mor, zgled pokončnosti, neumajnosti do bridkega konca, še kako potreben in pomemben. V današnjih časih, ko se vedno manj ljudi poroča. V današnjih časih, ko se poročeni ločijo in razidejo hitreje, kot previješ otroka. V današnjih časih, ko poroka sploh ni pomembna in se jo omenja le, ko o njej sanjarijo tisti, ki se poročiti ne morejo, je malce nenavadno razumeti, da je celotna država zaradi razporoke in ponovne poroke svojega kralja čez noč zamenjala vero. Ali vsaj versko usmeritev, če hočete dlako cepiti. In če so vsi izgubili pamet v strahu za svoje življenje ali iz pridobitništva, si ti, pogumno, ohranil pamet, srce in vero, a izgubil glavo. Pridobil pa večno življenje. Luzer tega sveta je zmagovalec onstranstva. Sveti Tomaž Mor, zavetnik politikov in državnikov, prosi za nas. Prosi za vse nas, ki nismo ne politiki, ne državniki, da bomo sledili tvojemu zgledu, zavedajoč se, da smo vsi država in da mi volimo politike. Prosi za vse nas poročene, da bomo zvesti svojim obljubam, kot si bil zvest ti, do krvi in čez, ko se pravo življenje šele začne. Obilo žegna za tvoj god, pa nam ga vrni in izli na nas. Gregor.